Ja, načeloma z nastopom sem bil, glede na to, da je bil nastop v tej sezoni najboljši, sem bil zadovoljen, to se je tudi videl na televiziji, se mi zdi, da po nastopu sem bil kar vesel. Koliko sem pa čakal tam na ocene, pa to pa moram reči, da sem bil kar malo šokiran, no, da te, ker sem pričakoval malo večje ocene, ampak očitno tista napaka pri Trojanu Akslu me je kar veliko stala. No. Doživeli ste to vzdušje olimpijske vasi, povejte nam prosim, kako je to izgledalo? Ne vem, no, na splošno to je moja druga izkušnja na olimpijadi in se mi nekako zdi, da je bila ta Vancouver veliko lepša in tudi vzdušje, ne vem, v olimpijski slovenski delegaciji bilo enkratno. Sploh s tistimi, ko smo živeli skupaj v Vancouveru, smo se imeli super in upam, da bomo nekako tudi tako ostali pol še v take kontakte. Kako bo teka življenje v take olimpijski vasi? Mi smo imeli tako en apartma in je bil, imeli smo vsak svojega cimra, pol ena zelo velika jedilanca, ki si mu kar zelo veliko raznorazne hrane. Čeprav hrana je bila, mi smo se na koncu prehranjevali večinoma kar v McDonald'su, ko to je bilo še najbolj, nekako si najbolj občutil tisti okus. Vse ostalo je bilo pa, kar si pojedel, ne vem, je bilo malo bolj brez okusa, ali ni bilo slano, ali ni bilo, ne vem, na tak način. Drugače je bilo pa no res, vse po televiziji se verjetno že videlo, tisti veliki bloki pri nas v Vancouveru, v drugi vasi pa mislim, da so bile hišice, tako da nasplošno je bilo zelo lepo.